Berta Golob se je rodila v Struževem pri Kranju, kjer je živela v delavsko-kmečki družini. Osnovno šolo je obiskovala v Kranju, nato kranjsko gimnazijo, diplomirala je na filozofski fakulteti v Ljubljani iz slovenščine in srbo-hrvaščine. Svoje otroštvo je zapisala v knjigi Skrinja iz babičine bale. Ko živla se več ali manj iz spomina, časi so se spremenili, sej kako pa, če grem danes zdaj na sprehod, nič več kot en delovn človek na taki polproletarski kmetiji. Kaj pa vidim na polju? Nikjer več nobene plevice, nikjer več nobene ženice. Jaz vidim traktorje, še konja ne, in več ali manj pravim traktor, zavr, kakšne pošasti zdaj po polju lomastijo. In me malo srce zaboli, če tudi na nedeljo. Na osnovni šoli Matije Valjavca je 15 let poučevala slovenski jezik. Med drugim je v knjižnici vodila pionirski oddelek. Predavala je, lektorirala, svetovala in poučevala verouk. Velik del življenja in dela je posvetila tudi slovstveni zgodovini. V šoli je bilo treba vse sorte vedeti o teh ustvarjalcih, naj bodo to dramatiki, pesniki, pisatelji. Meni se je pa vedno zdelo, da je pametno, če otroci čim bolj natančno vedo kakšne stvari, ne tiste, ko uradno nekaj v šolski učni knjigi piše, ampak nekaj mimo te knjige. Tako sem jaz te ljudi vse obiskala ali pa jim pisala in potem v njih nekako izluščila iz njih njihove navade, njihov značaj in to so potem nastali ne taki portreti. Pisateljica in pesnica z veliko začetnico je slovenski jezik na poljudno znanstven način približala tako otrokom kot starejšim. Danes pravi, da je skrbi za slovenski jezik vse manj. Kar mene boli je to, da današnji svet, pa ne samo mladi svet, tudi ta srednji, aktivni in že oni malo starejši, zdaj že malo starejši, nima več enega res ljubiteljskega odnosa do lastnega jezika. Če ti zanemariš svoj jezik, potem si zanemaril vse. Si zanemaril sebe, si zanemaril zgodovino, si zanemaril vso preteklost, tisočletno, si zanemaril današnji čas in si zanemaril in pokvaril in stran vrgel jutrišnji čas. Razlog za to vidi v pomankanju domoljubja, tako pri učiteljih kot starših. Velik problem se je zdi tudi bralna kultura, ki pri mladih izginja. Skrbijo, kaj bo prinesla šele prihodnost.